času pandemije sem kot urednik znanstvene revije Edinost in dialog tesno sodeloval z knjižnico, teološko knjižnico v Mariboru. Naše srečanja, oziroma našo delo, je sicer res večinoma potekalo seveda preko Zoom srečanj, telefonskih pogovorov, mailov. In največ je seveda bilo dela, ko recimo izide nova številka revije, je potrebno vse članke seveda kubisirati, vnesti v RUL, v repozitorij UL in podobno. Hkrati pa smo v tem času mrtvila pandemije v uredništvo revijo zastavili kot odprto dostopno in revija je ta trenutek zlato odprto dostopna. S tem pa je povezano ničkoliko vprašanj od DOI identifikatorjev do ureditve CC pravic in tako naprej in tako naprej. In ko smo vse to urejali, študirali, ubesedili in uredili v reviji, nam je bila pri tem veliko pomoč strokovno svetovanje knjižnice in zato se res iskreno zahvaljujem. Med drugim je bilo všeč tudi to, da je bila zabeležena večja aktivnost na socialnih omrežjih, predvsem tukaj mislim na Facebook in lepo bi bilo, če bi se to ohranilo tudi v prihodnje. Kljub težavam in omejitvam, ki jih je covidna situacija v Sloveniji v preteklem letu prinesla na različnih družbenih nivojih, menim, da se je Narodna univerzitetna knjižnica z samim problemom zelo dobro spopadla. Veseli me, da je ob prvem sproščanju ukrepov takoj prišlo do odprtja velike čitalnice, ki menim, da je za kvaliteten študij izjemnega pomena. Ne samo zaradi mirnega in stimulativnega okolja, ampak tudi zaradi vse literature, ki je za kvaliteten študij v čitalnici prisotna in je študentom oziroma tudi ostalim uporabnikom na dosegu roke. Za knjižnico na teološki fakulteti lahko z gotovostjo trdim, da se zelo dobro prilagodila epidemiološkim razmeram. Kljub temu, da so bile knjižnice kar nekaj časa zaprte za obiskovalce, je bila knjižnica na naši fakulteti praktično ves čas dostopna za kakršnekoli informacije ali vprašanje, ki smo jih imeli študentje. Z prilagoditvijo naše knjižnice oziroma dela naše knjižnice v času epidemije COVID-19 sem v bistvu zelo zadovoljen. Delo je vse, kar se mene tiče kot zaposlenega na fakulteti, v bistvu je pa sodelovanje potekalo skoraj da nemoteno. Vso gradivo je bilo pripravljeno takrat, ko smo ga potrebovali. Nekoliko se je spremenil način njegovega prevzema. Bojda pa je, kot sem se pogovarjal z kolegicami, ravno ta hitra izmenjava gradiva bila mogoča, zato ker gradivo ni šlo v karanteno, izolacijo, ampak je bilo z pridobitvijo nove naprave ustrezno prečiščeno, čiščeno oziroma dezinficirano.